Lepo pozdravljeni. No, jutri bo z glasovanjem izbran nov direktor Centra za socialno delo. Naj povem, da je bilo prijavljenih pet kandidatov oziroma je prijavljenih pet kandidatov, ki pa za izbor potrebujejo 4 glasove. Na mestu najprej, da povem, v svetu zavoda so torej 4 posamezniki, gospod Boris Balant, ki je hkrati tudi predsednik sveta zavoda, Alan Matijevič, Aleksander Ristič in Anita Smagej. No, predstavnika zaposlenih sta 2, gospa Tanja Meh in Tadej Pobržnik, predstavnica lokalne skupnosti mestne občine Slovengradec pa je gospa Cvetka Hartman. No, predsednika gospoda Balanta sem torej se mu zastavila prenekatero vprašanje, ki seveda sledi v nadaljevanju. Tudi to, če se mu zdi nekoliko moralno sporno, da je eden od kandidatov, torej gospod Juri Šumečnik, ni le strankarski kolega, temveč tudi njegov tesen sodelovec in tudi prijatelj na Centru za obveščanje. No, zdaj pa si poglejmo vprašanja. Torej, pri prvem razpisu za direktorja Centra za socialne dele so bile različne pomankljivosti, zato je bil razpis ponovljen. Pa prisluhnimo torej, kaj je ob tem in o teh pomankljivostih povedal predsednik sveta zavoda Centra za socialno delo, gospod Boris Balant. In ena izmed stvari, da se vrnem nazaj na prejšnji razpis za direktorja, je bila, da je še vedno v statutu člen, ki pač določa mandat direktorja drugače, kot ga določa zakon. In pri zdajšnjem razpisu smo se omejili samo na zakon, ker pač je zakon višji pravni akt. Ampak vizogib... Petletni mandat. Da pa... No pa še so bile druge pomankljivosti, kot je navedba stopne izobrazbe, zakon določa visoko strokovno oziroma univerzitetno ali višjo strokovno. Tam se je pač taksitivno naštevalo. In skratka nekupenih stvari je bilo takih, ki jih je bilo treba popraviti. Zato sem dal tudi obrazložitev kandidatki, ki je pač to obrazložitev želela. In smo objavili nov razpis. Nov razpis se je zaključil konc meseca decembra. Jutri bo torej že nov direktor? Ne, lejte, postopek je, no, to je tudi ena izmed stvari, ki so bile nejasno napisale v prejšnjem razpisu. Stvar poteka, da bomo vedeli, stvar poteka na tak način, najprej izberemo kandidata, jutri ga bomo izbrali, z glasovanjem ga bomo poskušali izbrati, zakaj zdaj to na tak način, zato, ker če ne bo dobil 4 glasove, gremo v nov razpis. Aha. Po predpisih bo izbran kandidat ali kandidatka za vodenje tega zavoda, če dobi 4 glasove. Zdaj pa jutri ga izberemo. Potem je pa pot naslednja. Potrebujemo soglasje, seveda, ustanovitelja, koga pa drugega, ustanovitelja vlada, rabimo soglasje ministrstva in po predpisih rabimo mnenje, zdaj pa, ja, lokalne skupnosti, zdaj je pa to tek napisano v temeljnem aktu, kjer ima sedež zavod. Mi pokrivamo zavod, pač pokriva 2 lokalne skupnosti, mnenje bomo zaprosili za skladu s predpisom lokalno skupnost mestno občino Slovengradec. Zdaj, problem, treba je vedeti to, da soglasje mora biti obvezno pozitivno, mnenje pa ne rabimo upoštevati. Lahko je pozitivno, lahko je negativno, lahko je kakršnokoli, ampak ne rabimo upoštevati pri imenovanju, ne rabimo upoštevati mnenja lokalne skupnosti. V tem postopku ima torej ustanovitelj dovolj moči, da sam se uredi, kot kaže v tem trenutku. Če bomo dobili soglasje, bomo sklicali še eno sejo. Jaz predvidevam, sicer to je zdaj moj predlog, ni sklepa sveta, da bom predlagal dopisno sejo, ker gre zgolj za imenovanje, in bomo poskušali na tej dopisni seji potrditi soglasje ministrstva in z imenovanjem določiti tistega kandidata pa kandidatko, ki bo pač. No, na vprašanje, ali bodo sklepčni, seveda jutri, pa gospod Balant odgovarja takole. Lahko bi rekel ja, ampak je treba še nekaj drugega vedeti. Dve tretjini rabimo med pa prisotnost, da smo sklepčni. Pogoj za biti član sveta zavoda je poznavanje socialnih razmer v lokalni skupnosti, zato sprašujem, kako lahko recimo gospod Aleksander Ristič, ki mimo grede prihaja iz Preval, pozna socialne razmere v Slovengradcu, torej v naši mestni občini.
Lejte, zdaj, se pravim, nisem gledal pogojev tistih, ki jih je razpisoval, vem pa, da so zelo različni. Če gledamo malo pogoje drugih predstavnikov svetov, zavodov, tudi centrov za socialno delo, drugod po državi, ugotovimo, da pogoje niso za vse enake. Zdaj, kako so ti pogoji bili postavljeni, kdo jih je postavljal, ne mene sprašovati. Vem pa, da niso za vse zavode, vsi pogoji za člane sveta enaki, to vem. Glede na to, da so štiri člani ustanovitelja in da je bil, kot smo lahko slišali, sam gospoda Balanta, torej gospod Balant pozvan, me zanima, ali so bili tudi ostali člani pozvani od ustanovitelja, seveda, glede na to, da so vsi tako rekoč iz istega kroga. Ja, javni poziv je bil. Ne mislim, tako kot ste vi rekli, da vas je državna sekretarka vprašala. Zdajšnja ministrica. Ministrica, ja. Ja, no, ne vem, verjetno. Lejte, to morate njih vprašati. To morate njih vprašati. Si nekot iz kroga enega potencialnega direktorja. To je že... To bi rada komentar na to, no, kak sta dva sodelavca, pa en... Lejte... ...bankarski kolega. Jaz vam lahko dam izjavo po tem, ko bomo izbrali, na kak način in zakaj, zdi pa v konkretnem imenu, pa prim, ko pa res ne bi, no. Saj to me razumete. Jaz predlagam, da vprašate tudi unne. Naj povejo, na kak način so prišli do tega, tako sem vam jaz lepo povedal. Vse bote dobili odgovor. Na katere so preference, na osnovi kateri bote torej izbirali te kandidate? Ja, kandidate bomo izbrali predvsem kandidati, o katerih se pogovarjamo, katere smo povabili na razpis, izpolnjujejo pogoje, ki so določeni zakonski. Se pravi, najprej imamo en sklop zakonskih pogojev, se pravi stopna izobrazbe, delovne izkušnje, opravljeni izpiti in še nekaj drugih stvari, kot je pripravljena vizija, življenjepis in podobno. Zdaj, prav se mi zdi, da smo jih povabili na razgovor. Na razgovor bomo, pričakujem od kandidatov najprej predstavitev osebno, potem pa poznavanje področja. Zdaj pa, ko rečemo področja, je pa prav, da vemo, da ne gre zgolj za strokovno področje, gre tudi za ostala področja. Direktor oziroma vodja vsakega zavoda, ne samo centra za socialno delo, je prav, da ima v svoji strukturi ljudi, ki strokovno peljejo zadeve. Prav je, da se spozna na organizacijske zadeve, na pripravo pravnih aktov. Prav je, da zna pripravljati načrte dela. Prav je, da pozna finančno poslovanje. In ne nazadnje, prav je, da zna ravnati tudi z zaposlenimi. Ko govorimo o centru za socialno delo, v Slovenj Gradcu je še ena posebnost. Poleg teh zakonskih določenih nalog, ki jih izvaja, ima še izvajanje programa, ki pomenijo Centru za socialno delo lastno dejavnost. Mislim, domačini Slovenj Gračani ga poznamo kot letovanje, počitniško letovanje v Fiesi. Pa ne za kogarkoli, ampak za tiste, ki pač so socialno šibkejši. In en izziv prihodnje, pri vodenju celotnega zavoda bo tudi ta Fiesa. In na kakšnem delovnem mestu je trenutno gospod Juriš Omečnik? Lej, to pa predlagam, da njega vprašaš. Če bi bil predstojnik, bi ti to povedal. Če bi bil predstojnik, jaz bi ti to povedal. Zato, ker predstojnik zakaj ne bi povedal zaposlenih. Teda, pa če jaz prav razumem, kljub temu, da je zbor delavcev za to gospoduško Golmajer, ker ima samo dva glasova, bo verjetno ta gospa ne bo šla često, ne? Lej, jaz, no zdaj, ne vem, kdo nas bo v tem obvestil, zdaj vidva sta mene obvestila, zdaj, okej, ampak nekdo bi verjetno bilo prav, da bi tam povedal, sicer je pa moja namestnica, moja namestnica, se pravi namestnica predsednika sveta zavoda, je predstavnica zaposlenih, in jaz predlagam, mislim, nekdo mora jutro to tam povedati, da bojo ljudje... Pa ta ne mih, za ne govoriti. Ja, ja. Nekdo mora tam povedati, da bojo ljudje to vedeli. No, da se postopek dejansko vleče, se strinja tudi predsednik sveta Zavoda centra za socialno delo.
Ne vem, koliko časa se že vleče, ampak da ne moreš enega direktorja v zavodu postaviti in pričakuješ v zavodu nekaj rezultate. Je, poglejte, zdaj kaj je zdaj za en mesec, januarja je konc. Rabimo program dela za leto 2014. Dobro poročila, sej bojo pripravljena. Mislim, intenzivno je treba začeti delati na lastni dejavnosti, na fjesi. Pa še en kupenih stvari, ki jih statut imamo, mislim, pravne akte je treba uskladiti z zakonom. Verjamem, da tudi znotraj organizacije je treba narediti kak korak naprej. Se ne rečem, da zdaj je slabo, ampak en kupenih izziv je. Zdaj bomo pa vlekli spet razpis do, ne vem, oktobra. A ni škoda. 28. januarja, torej ravno jutri, ob natanko 14. uri, so KS-ji Sveta Zavoda Centra za socialno delo, torej povabljeni vsi kandidati, vseh pet kandidatov. Odkoder pa vam bom seveda, ukolikor bo seveda seja odprtega značaja, tudi sama ažurno poročala. Do jutri, torej srečno.